als ich so brach. Ja. Fuck. Das ist doch Problem, oder? Ja, Mann. Ti preso dole, moš zemlji. Ti si gate provleče, ne moram ih dole zeti. Onda sam nove čisti. Še pofukane vode iz njemke. Začne rahlo kompresirati signal že na koncu. Samo ne možeš ga preveč turirati, ka pol ti pa konverter klipa. Aš pa če se cel komad poslušati? Vse tam bi na en prehod bi ga malo po moje. Kje? Neko ne všeč. A bi šel še enkrat ta del ti? Meni se je feeling ful da best, a veš, kaj si ga ta prvi del si ga v bistvu bolj na easy naredil, prepravil si ga na druzbo. Ja, samo ne znate, ali se ne kje zapravo. Okay.